Drage gledalke in gledalci, dober večer in ponovno lepo pozdravljeni v tedniku Domžalca, v katerem vam bomo predstavili izbor aktualnih tedenskih novic, ki jih za vas pripravlja ekipa spletnega portala domžalec.si. Vsakoletni kulturni poletni festival v poletnem gledališču Studenec je postal sestavni del kulturnega poletnega dogajanja v domžalski občini. Sam festival, ki vsako leto postreže s pestrim in kvalitetnim programom, vedno privabi obiskovalce od blizu in daleč. Domača predstava, ki jo pripravijo vsako leto, ter sami festivalski dogodki, ki se odvijajo tekom poletja, so več kot primeren razlog, da z obiskom vsaj enega dogodka postanete del Studenca, izvira ljubiteljske kulture. Letošnji 19. kulturni poletni festival Studenec se bo tradicionalno pričel z uvodnim koncertom v cerkvi svetega Lenarta na Krtini, in sicer v soboto 25. maja ob 20. uri. Letos bosta program odprtja festivala popestrila mešani pevski zbor Postojna in goriški oktet Vrtnica. Nato sledi festivalsko dogajanje, ki bo letos vsebovalo zaključno prireditev festivala Slovenska polka in valček 2019, monokomedijo Profesor Kuzma Mlajši, muzikal Briljantina ter muzikal Cvetje v jeseni. V prvi polovici julija na spored prihaja težko pričakovana domača gledališka predstava. Krstna izvedba Lepo je biti muzikant drugi del, ki nato sledi še 11 ponovitev. Za zaključek festivalskega dogajanja bo na sporedu še muzikal Nune v akciji, opera Prodana nevesta ter koncert ob 70-letnici kulturnega društva Miran Jarc Škocjan, Studenec, izvir ljubiteljske kulture. V soboto, 18. maja, je bilo možno v središču Domžal na vsakem koraku slišati zvoke citer, saj je potekala tretja prireditev s citrami po Domžalah, na kateri je sodelovalo 119 citrarjev iz vse Slovenije. Le-ti so z igranjem na citre Domžalčanom pobožali duše in jim polepšali dan. Tretje vseslovensko srečanje citrark in citrarjev sta organizirala občina Domžale in društvo Lipa, Univerza za tretje življenjsko obdobje. Prireditev se je na domžalskem tržnem prostoru pričela ob 9. uri, kjer je bila na sporedu predstavitev knjige o Mihi Dovžanu z naslovom Fant z zlatimi prsti avtorja Ivana Sivca. Ob 10. uri je potekalo svečano odprtje tretjega dogodka s citrami po Domžalah, ki sta ga z nastopom popestrila Citrarski kvartet Slovenije pod vodstvom profesorja Petra Napreta in skupina Češminke. V nadaljevanju so se citrarji po skupinah razporedili po centru Domžal, kjer so pred gostinskimi lokali in trgovinami ter še nekaterimi točkami na Ljubljanski cesti igrali dobro uro. Ob 12. uri so se citrarji vrnili na tržni prostor, kjer je sledil še skupni nastop. V soboto, 18. maja, je na sedežu centralne čistilne naprave Domžale Kamnik v Domžalah potekal dan odprtih vrat, ki so se ga poleg krajanov udeležili tudi najvišji predstavniki občin Domžale, Kamnik, Mengeš, Trzin, Komenda in Cerklje na Gorenjskem. Za uvod v prireditev so poskrbeli Godba Domžale in gasilci iz lokalnih gasilskih društev Študa in Ihan, v nadaljevanju pa sta prisotne nagovorila župan občine Domžale Toni Dragar in direktorica centralne čistilne naprave Domžale Kamnik dr. Marjeta Stražar. Prireditev je spremljal pester kulturni program ter priložnostna razstava članov Društva paraplegikov Slovenije ter učencev osnovne šole Dragomelj. Da je voda kot mikroskop narave, je pomembno sporočilo današnjega srečanja, je uvodoma na prireditvi poudaril Toni Dragar, župan občine Domžale. V odpadni vodi je veliko onesnaževalcev, ki jih za gospodinjstva in industrijo na sprejemnem območju 6 občin učinkovito čistijo tu na centralni čistilni napravi Domžale Kamnik, ter tako odgovorno skrbijo za ohranjanje kakovostnih vodnih virov in boljšega ekološkega stanja reke Kamniške Bistrice. Poudaril je, da je čistilna naprava po zmogljivosti 4. največji sistem za čiščenje odpadne vode v Sloveniji, njena nadgradnja, ki je bila zaključena v letu 2017,
pa ima tudi okoljevarstveni pomen za regijo za prihodnjih nekaj desetletij. Vsi se moramo zavedati pomembnosti poslanstva, ki ga za nas opravlja ta čistilna naprava, zato v celoti podpiramo vsa njihova prizadevanja pri ozaveščanju občanov za zmanjševanje obremenjevanja okolja. Na prireditvi so razglasili tudi zmagovalca natečaja Življenje v kapljici vode. Prisotni so si ogledali kratek film o delovanju centralne čistilne naprave Domžale-Kamnik ter si z osebjem po skupinah ogledali procese čiščenja odpadne vode, tisti najbolj radovedni pa so lahko pogledali tudi pod mikroskop. Vsak letni čas je po svoje lep, pa se vendarle zdi, da jesen čakamo vselej s posebnim upanjem in veseljem. Prinaša nam namreč sadove in če je teh dosti, je veliko tudi veselje. Eden od takšnih sadov Univerze za tretje življenjsko obdobje Društva Lipa Domžale, ki ga vselej pričakujemo s posebnim veseljem, je zbornik literarnega in likovnega krožka. Letos s strani zbornika, ki nosi naslov Razkošje jeseni, listamo že 16. zapovrstjo, v njem pa lahko občudujemo izdelke literatov in slikarjev, s katerimi nas sicer razveseljujejo na posameznih prireditvah in srečanjih. Predstavitev zbornika je potekala v torek 14. maja v dvorani Kulturnega doma Franca Bernika v Domžalah, udeležili pa so se ga tudi predsednica Sveta Univerze za tretje življenjsko obdobje, profesor dr. Ana Kranjc, predsednik Društva Lipa Domžale Marjan Ravnikar in župan Toni Dragar, ki je med drugim dejal, da je vsakič znova izredno ponosen na dejstvo, da obstajajo ljudje v naši skupnosti, ki jim je mar za krepitev fizičnih in umskih sposobnosti naših dragih občank in občanov. V 16. zborniku je zbran nabor več pesmi, esejev in zgodb 21 pisateljic in pesnic, ki so obogatene z likovnimi deli 18 likovnic in likovnikov. Naporna sezona, v kateri so domžalski košarkarji zaigrali na 3 frontah, se po dolgem času ponovno preizkusili v jadranskem tekmovanju, hkrati pa prišli med najboljše 4 tako v pokalnem tekmovanju kot v državnem prvenstvu, se je končala. Helios Sansi so morali tudi v drugi polfinalni tekmi lige Nova KBM priznati premoč Petrol Olimpiji, ki se bo tako za naslov državnih prvakov merila s Sixt Primorsko. Domžalčani pa lahko sezono zaključijo z dvignjenimi glavami. Dejan Jakara, najmlajši trener v ligi Nova KBM, ki je z ekipo Helios Sans dosegel oba glavna 2 zastavljena cilja, polfinala pokalnega tekmovanja in državnega prvenstva, je ob zaključku sezone dejal, da se po nekaj prespanih nočeh razočaranje po zaključku oziroma izpadu iz državnega prvenstva še vedno ni čisto ohladilo. Tako kot skozi celotno sezono so tudi zdaj verjeli, da lahko presenetijo Olimpijo v polfinalu, a so morali priznati premoč tekmecu, ki je bil boljši in je zasluženo napredoval v finale. Zaradi vseh rošad v ekipi je bila sezona nabita s polno čustvi, a bo na koncu vseeno ostala v izredno lepem spominu. Od vrnitve odpisanih pa spet na dno in nazaj je samo pokazatelj, da so igralci na koncu vsakič pokazali karakter in ko so prišle najpomembnejše tekme, so le te znali obrniti v našo korist. Lahko rečem, da sem izjemno ponosen na njih, je svoje vtise strnil Jakara, ki se ob tej priložnosti zahvaljuje sodelavcem in navijačem, ki so jim vso sezono stali ob strani in jim na domačih tekmah vedno pričarali čudovito vzdušje in ponosno navijali za njih. 23. maja zvečer bomo na dobrodelnem koncertu v športni dvorani Domžale priskočili na pomoč 6-letnemu Mihu in 3-letni Alji Grad, bratu in sestrici, katerih otroštvo je drugačno od večine malčkov, saj zaradi akromatopsije živita v črno-belem svetu. Akromatopsija je okvara, ki prizadene mrežnico in vpliva na dnevni vid. Miha in Alja sta opredeljena kot težko slabovidna do slepa otroka z ostankom vida. Na vseh ostalih področjih se Alja in Miha razvijata normalno, tako kot vsi ostali zdravi otroci. Od sovrstnikov se razlikujeta le po tem, da potrebujeta določene prilagoditve zaradi vida.
To jima omogočajo določeni pripomočki, ki pa so kar velik finančni zalogaj. Prav zaradi tega so se nekateri posamezniki odločili, da jima priskočijo na pomoč. Nasproti so jima stopile srčne vzgojiteljice vrtca Urša, enote Mavrica, ki so dale pobudo za zbiranje zamaškov. Prav tako so jim na pomoč priskočili tudi gasilci prostovoljnega gasilskega društva Prevoje, ki so organizirali zbiranje odpadnega papirja in so med akcijo zbrali nekaj več kot 27 ton papirja. Ne nazadnje pa tudi s prihajajočim dobrodelnim koncertom, ki ga bo povezoval Boštjan Romih, na njem pa bodo nastopili Kvatropirci, Manca Špik, ansambel Jureta Zajca, ansambel Svetlin, Gamsi, ansambel Vikend, Mijav, Nastja Omahna, zbor in inštrumentalna skupina vrtca Urša. Seveda lepo vabljeni, da se dobrodelnega koncerta udeležite tudi vi, se boste z zbranimi sredstvi Mihu in Alji pomagali do mnogih pripomočkov, ki jih potrebujeta, da bosta lažje sledila sovrstnikom in kljub slabovidnosti segala po zvezdah. To je vse za 11. Se vidimo naslednjič. Ponovno vabljeni v našo družbo prihodnji ponedeljek ob 20. uri. Seveda pa vabljeni k rednemu spremljanju novic na našem spletnem portalu domžalec.si, na katerem boste našli tudi koledar prihajajočih dogodkov.